Ena država, 2 milijona prebivalcev, 58 upravnih enot, 211 občin. Takšna je slika Slovenije, ki pokrajin še nima. Priporočila OECD-a ni upoštevala, tudi Sveta Evrope ne, in tako je Slovenija danes močno razdrobljena. Moč posameznih občin pa vprašljiva, tudi njihova finančna neodvisnost. O tem v drugem delu pogovora z gospodom Jakobom Presečnikom, poslancem državnega zbora, pa tudi o katastrskem dohodku, ki je zelo razburil slovenske kmete. Zdaj, mi v Sloveniji imamo torej 211 občin, 212, čeprav je ustavno sodišče povedalo svoje, je še vprašljiva. Danska je spremenila svoj model, je v nekaj letih prepolovila število občin. Minister Virant je pred časom tako kot strela iz jasnega prišel s predlogom, da bi v Sloveniji bilo dobro, da bi imeli od 80 do 100 občin. Kako se vam to zdi, ali ni morda zadeva malce prepozno, da je vse skupaj ušlo izpod nazora, tudi zakonskega, ki je jasen glede ustanovitve občin? Torej, ali je prepozno, ali je pa preveč rokohitrska izjava in se enostavno takega ukrepa ne da v tako kratkem času, kot je napovedal minister Virant, izvesti. Torej, dejstvo je, seveda, to je potrebno poudariti, da so občine ogromno storile za to, da je razvoj na vseh področjih, praktično vseh področjih Slovenije izredno porasto. Jaz se bojim, da v primeru, da tega ne bi bilo, da bi bila tudi razvitost posameznih predelov bistveno manjša. Dejstvo pa je seveda tudi to, da je možno povsod stroške tudi bistveno zmanjšati. Gre za to, da seveda se ne da stroške zmanjšati lokalne samoprave kar z nekim procentom, ker ostajajo seveda šole, ostajajo vrtci, ostajajo vse tiste stvari, za katere občine dajo večino svojega proračuna. Torej, to z zmanjševanjem števila ne dosežemo sicer nič. Da se pa ogromno narediti po naši oceni v prvi fazi z združevanjem občinskih uprav na ta način, da posamezne naloge združene opravijo kvalitetnejše, opravijo hitrejše in opravijo seveda bolj strokovno, ker mnoge občine, predvsem manjše občine, tudi strokovno niso usposobljene za izvajanje mnogih nalog, dobivajo seveda zunanje sodelavce in na ta način se stroka nekako porazgubi. Tako pa da, tudi črpanje evropskih sredstev, ne? In pa nekatere naloge, ki jih je zagotovo potrebno prenesti iz države na občine, v teh združenih upravah bi bilo možno storiti. Omenili ste črpanje evropskih sredstev, to je tipična naloga, ki se jo ne da, katere projekte se ne da izvajati ali priglašati v neki mali občini, ampak je običajno to nek teritorijalni, nek regijski projekt in točno to tega lahko izvaja seveda nek sestav združenih občin. Ja, pa tudi elaborati stanejo, ki vprašanje, če so tako, potem pri posredniškem telesu pristojne ministrstvo. Tako, torej niti mnogokrat se niti manjšega projekta, kot je red velikosti določen, a ne, enostavno v eni občini ne da prijaviti oziroma enostavno ne pride do potrditve takega projekta. Ne izpolnjuje osnovnim pogojem, za razpisnim pogojem. Minister Virant pravi, da sta dve poti. Eno je zakon o združevanju občin, drugo pa so na nek način finančni učinki in da bomo tako združevali občine. Čemu ste bolj naklonjeni? No, on misli verjetno... Ker vi ste pomenili predstavnik lokalne samouprave, vi imate ogromno župano. On misli verjetno, torej on misli verjetno zmanjševanje sredstev za delovanje občin. Preprosto in bi bile na ta način seveda primorane občine, da neke storijo. Vendar opozarjam posebno, čeprav se s temi problemi niti v poslanski skupini, niti sicer že dolgo ne ukvarjam direktno. Tiste naloge, kot sem prej rekel, mnogo je teh nalog, mnogo proračuna občinskega je že naprej razdeljenega z temi osnovnimi dejavnostmi, za katere je zadolžena. Jaz seveda mislim, da je potrebno v mnogih področjih, kjer se bodo
volivke in volivci odločali z nekim pravilnim pristopom, da bo pač narejen nek elaborat, kaj pomeni dve manjši občini ali kaj pomeni ena večja iz teh dveh, kateri so tisti pozitivni učinki. In na ta način je seveda možno tudi konec konca ljudi prepričati, da se bodo strinjali s tem. Sicer bomo pa posegli v ljudi z nekimi predlogi, ki bodo usiljeni strani države. No, mi bomo sicer v javnem sektorju tako ali tako na leto zmanjševali število zaposlenih za približno odstotek, zdaj, če odmislimo seveda tisto naravno fluktuacijo, ki se dogaja znotraj javnega sektora. Ampak vendarle, gledajte, vi ste bili od leta 1994 do 1998 župan občine Mozirje. Občina Mozirje ima po statističnih podatkih iz leta 2011 4092 prebivalcev. Ne? To je ena manjša slovenska občina. Ne? Zdaj pa za vas izziv, ker ste bili župan, a pomeni decentralizacijo države, ne? Kar je verjetno tudi cilj politike, cilj prebivalstva in skladnejši regionalni razvoj. Ali ga lahko zasledimo oziroma dosegamo te cilje s temi 211 občinami, ali bi bilo bolje ustanoviti pokrajine, ne? Ali pa zdaj združevati občine, kar je na nek način neka oblika pokrajine. Ne? Navedel bom samo danski primer. Torej, Danska je šla zavestno in zmanjšala število občin, skoraj da jih je prepolovila. Ampak Danska ima pri tej decentralizaciji eno pomembno specifiko napram v Sloveniji. In sicer pri danski javni porabi 60% približno porabi lokalna samouprava. Ne? Tako da bi tukaj tudi v smislu financiranja in prenosa tudi finančnih sredstev, ne samo tako neke funkcionalne moči, bilo smotrno premisliti, ko smo ravno pri tem združevanju. Ne? Lejte, pokrajine smo praktično pokopali pred par leti. Je bila takrat ideja o pokrajinah, je bila zagotovo dobra. Efekti bi zagotovo bili od teh evropskih projektov do nekega resnično kakovostnega združevanja na nekem srednje velikem področju. To smo pokopali in mislim, da je razmišljanje v tem trenutku o pokrajinah sploh ni več smiselno. Zaradi tega je to, kar sem že prej govoril, seveda smiselno najprej združevati te uprave, prenesti nekatere naloge strani države na občino, seveda tudi ob prenosu sredstev, to, kar je bilo mišljeno, seveda tudi pri pokrajinah, ker kaj so bile pokrajine? Pri pokrajinah bi država prenesla naloge in sredstva za nekatere naloge na pokrajino, nekatere naloge bi prinesle tudi občine in pokrajina je bila tista, ki bi realizirala poglavitne razvojne projekte na posameznem področju. In nekaj podobnega je možno seveda po moji oceni na hitro v sedanjem najinem pogovoru tudi narediti z združevanjem teh občin, združevanjem nalog v teh občinah, ne pa je na silo v takojšno združitev, v posvetovalne referendume, ki rezultat teh referendumov je seveda vprašljiv, jaz si ne upam prognozirati, kakšen bi bil rezultat, vendar zopet državni zbor ni zavezan rezultatom referenduma in zopet bi šli v mnogih primerih proti ljudem namesto z ljudmi. Vi ste predsednik odbora za kmetijstvo, gozdarstvo, prehrano in okolje v državnem zboru. Prej ni bila stigma. Torej, Slovenska ljudska stranka se zauzema za pravice, ščiti slovenskega kmeta, ne nazadnje izhaja iz Slovenske kmečke zveze. Ne? Povejte mi tole, ta katastarski dohodek je izjemno razburjal. Ne? Po nekaj krat bi se povečalo, recimo pri vinogradih 14,2-krat, 5,2-krat, recimo pri sadovnjakih, 8,2-krat pri gozdovih. Zdaj ste zadevo na odboru rešili, ampak vendarle, kdaj lahko torej pričakujemo zdaj novelo zakona, ki bo v bistvu uredila to anomalijo, ki jo priznava na eni strani minister, potem tudi geodetska uprava, ki je pri vsem skupaj sodelovala. Torej, kdaj bodo lahko kmetje dejansko pomirjeni?
Torej, da ne bomo sam negativni, zagotovo je bilo potrebno na področju katastrskega dohodka, je potrebno nekaj storiti, ker so anomalije je ogromno. To smo pri tem. Zaradi tega je bil sprejet tudi pred dobrimi dvemi leti zakon o katastrskem dohodku v lanskem letu, zato ker niso bile, ker enostavno ni bilo možno še pripraviti, bil podaljšan za eno leto in veljavnost bi bila, je, dejansko je koncem tega meseca, torej letošnje leto. Ko so se pojavili izračuni geodetske uprave, ki je zadolžena za izračun katastrskega dohodka, smo seveda ugotovili vsi, zagotovo mi med prvimi, da je ta katastrski dohodek porastel od 5 do tudi 25-krat približno na pamet govorim, različno seveda po posameznih statističnih regijah. In zaradi tega smo seveda ne samo zahtevali, tudi jaz kot predsednik odbora organiziral nujno sejo odbora, kjer smo sprejeli nekatere sklepe, ki gredo v to smer, da smo jasno, odbor je jasno nakazal, da ti izračuni niso pravilni in da mora vlada seveda temeljito proučiti posamezna ministrstva, ali so vhodni podatki za izračun napačni, ker konec koncev geodetska uprava naredi sam tis, kar dobi kot vhodne podatke in izračuna katastrski dohodek. Torej, tu sta zadolžena in ministrstvo za kmetijstvo in okolje in ministrstvo za finance, se vprečujem, da za pravilnimi vhodnimi podatki data osnovo geodetske upravi, da pravilno zračuna. Torej, kot ne vem, tretji ali četrti sklep je tudi bil, da v primeru, da se bo za posameznikov katastrski dohodek povečal za več kot 10%, je potrebno seveda zadevo se obračunava po starem. Tako da pričakujemo seveda, v teh dneh pričakujemo, da bo vlada posredovala predlog sprememb zakona, ker je treba spremembe po nujnem postopku sprejeti še v juniju, sicer velja ta zakon in ta sistem, da bodo kmetje oziroma lastniki kmetijska gospodarstva dobili informativne izračune, na katere se bo možno pritožiti. In to je seveda pot, po kateri je treba jeti. Seveda je pa pri tem upoštevanih mnogo podatkov, ki so hitro lahko upoštevani in dani tudi napačno. Zaradi tega je seveda verjamem, da ta izračun ni enostaven. Vendar prej sva se pogovarjala o davku na nepremičnine, ki zagotovo najbolj udari tudi kmetijska gospodarstva. Zdaj se pogovarjamo o katastrskem dohodku in seveda vsega tega, ne samo kmeti, tudi vsi, ki se s tem ukvarjajo, vsi, ki pridelujejo hrano, seveda enostavno ne morejo prenesti in to mora seveda politika zadevo razumeti. A je slovenski kmet preveč zarotniški, če razmišlja v tem smislu, da jih je hotela država spet ženega peljati čez vodo, če gledava čisto matematiko. Država je sedaj iz naslova katastrskega dohodka na letni ravni pridobila okoli 60 milijonov evrov. Če bi obveljal ta model in ta, rečeva, ponorela statistika, multiplikatorji oziroma količniki, potem bi država dobila 311 milijonov. A ni nekdo v državi morda gledal z tega vidika, češ, dajmo udariti po kmetu, država pa se dobi 250 milijonov evrov več. Možno, jaz sem sicer pri tem bolj prizanesljiv, pa bom rekel drugače, da je že, ko je država oziroma ministrstva, če so že dobila napačne ali kakršnikoli vhodne podatke in ko je bil narejen izračun, bi morala seveda takoj zaustaviti postopek in ugotoviti, kje je napaka.
Če pa mislijo, da kje ni napaka, potem je pa treba seveda priti z spremembo zakona in zadevo rešiti na drug način. Na ta način se seveda niti ne da, niti ne sme rešiti. Lesno industrijo so omenjala že prej, ko sva govorila o sveji in o tem, ali bo ji država pomagala ali ne. Ne? Ampak greva zdaj konkretno na sečnjo lesa. Ne? Znana vam je ideja vlade, da bi kaznovala tiste, ki prevažajo les nezakonitega, neugotovljenega izvora. Zdaj po podatkih vlade mi letno posekamo 4,6 milijona kubičnih metrov lesa. 3,6 milijona naj bi bilo ugotovljenega izvora, milijon pa neugotovljenega. Se strinjate s kaznimi, ki bi se gibale po predlogu od 15 pa vse tja do 150 tisoč evrov? To pomeni, da bi nekdo 3 ali pa 4 kubične metre lesa peljal s traktorjem, torej na prikolici, in bi v bistvu plačal več, kot je morda vredno celo njegovo kmetijsko posestvo. No, zdaj, ko smo prešla na tretji problem, ki je, zdaj pa mogoče se že lahko malo vam potrdim neke vrste zarotništva, ker takšne kazni, mi smo ravno danes na seji poslanske skupine o tem razpravljali, torej takšne kazni zagotovo niso ne samo primerne, so neživljenjske, so nemogoče, torej tako visoke kazni. Res pa je, da je potrebno narediti red pri trgovini z lesom in to pa je problem, ki ga je v Sloveniji potrebno urediti. Vendar seveda na življenjski način, ne pa na te grozovite, ne pa s temi grozovitimi kaznimi. Ker tudi, če se seveda zgodi neka napaka nekega prevoznika, pa da bo na ta način tako kaznovan, to seveda nikamor ne pelje. Tako da zopet je to eden od zakonov, ki bo seveda, ta zakon je, tu moram reči, mislim, da se čudim. Zakon o gozdovih. Zakon o gozdovih. Jaz se tu moram reči, da v tem primeru se pa čudim vlade in ministrstvu, da je tak zakon s takimi kaznimi poslala preko vlade v prejšnji teden v državni zbor. Zakon je nastajal že v lanskem letu, ko je bil minister naš kolega Franci Bogovič. Takrat so bile te številke bistveno drugačne. Pa še to imamo občutek, da že takrat so bile zagotovo previsoke. Ali daje država sama sebi potuho, ko pa jasno določa koncesnino v državnih gozdovih, pa je tam neučinkovita, ker se ji dogajajo tudi določeni lobiji, pa v bistvu si ni pripravljena naliti čistega vina. Ne? Tudi to je izziv, ne samo govorenje politikov, javnih funkcionarjev o tem, kako moramo razviti lesno verigo, če pa nam edina naravna surovina kar tako izginja in imamo dokaj neurejen sistem. Ne? Ja, se strinjam. Koncesije, koncesnine, to so že star problem. Jaz sem že dolgo v tem državnem zboru z enim premorom na ministrstvo, ampak vse skozi je že to ena od glavnih tem, pa izredno politično tudi obarvana in te koncesnine so zagotovo bistveno preniske in marsikdo bi seveda prevzel delo v gozdovih za bistveno višjo ceno, za bistveno višjo odškodnino ali kakor že rečemo, kot pa koncesionarji. Zdaj politiko je pred časom razburila ali pa ne razburila ali pa razdelila politiko pa tudi strokovno javnost, ne, to smo lahko spremljali, torej razsodba v aferi Patria, v kateri je bil bivši premier Janez Janša, sicer prvak opozicijske SDS, obsojen na 2 leti zapora in kazen 37 tisoč evrov. Zdaj pa ne bom vpraševal, ker tudi ni korektno, ker tudi nekateri pravniki počnejo konkretizirati ali pa razpravljati v konkretnih sodbah. Ne? Niti nisva pravnika, ampak vendarle gre za politično ali pravno obsodbo. Ali pa da rečem, pravno obsodbo pod pritiskom javnosti, o čemer mnogi govorijo. Vem, da se vaša stranka oziroma vse prvak Bogovič ni želel opredeliti do tega vprašanja. Se boste vi?
Ne, ne bom se opredelil. Prvič se ne da opredeliti do nečesa, kar ne vidiš. Jaz ne vem, o tem ima svoje mnenje mnogo, mnogo ljudi, kar meni da že kar večina Slovencev, pa mi povejte na drugi strani, kakšen procent od teh ljudi je kakršnikoli dokument tudi v živo videl in lahko razsoja. Torej, to je to. In jaz bi rekel tako, da vse te zadeve je potrebno pripeljati do konca korektno in čim hitrejši. In takrat se bo seveda ugotovilo. Zdaj, ko me vprašate, ali je to politični... Jaz vas ne sprašujem, ali mislite, da je Janez Janša kriv ali ne. To bo povedalo, je prvostopenjsko sodišče, bo više in bo vrhovno kot vložitev izrednega pravnega sredstva, če bo do tega prišlo. Jaz vas sprašujem to, ali lahko zdaj slavimo to, obsojen je prvi javni funkcionar ali pa eden prvih javnih funkcionarjev, ali lahko končno slavimo, da živimo v pravni državi in da ima vsak enak dostop do sodišča in da je pravica za vse enaka. Lahko govorimo o tem, ali je šele to konec nekega novega začetka, ne vem, to vas sprašujem. No, jaz mislim, da to niti ni bil prvi tak proces. Eden prvih. Konc konca je bilo kar nekaj. Eden od naših nekdanjih kolegov sedi v zaporu, mnogo nedotakljivih gospodarstvenikov, vemo, kaj se v zadnjem času dogaja. Tako da upam, da smo že na začetku tega, kar bi morali biti vedno. Torej, da je zakonodaja pač za vse enaka, da korupciji ni prostora v naši družbi in da korektno poslovanje, korektno izvajanje javnih naročil, naprimer, kjer je velika rak rana slovenske družbe, končno preko javnih naročil gre večina proračunskega denarja in seveda cilj je, da so vsa javna naročila izvajena korektno, strokovno, pošteno, brez kakršnikoli sumov korupcije. Takrat bo seveda tudi boljše v naši državi. Povejte mi, gospod Presečnik, čisto pri koncu sva, zakaj te tako tiho odšel nekoč kot minister, vaš naslednik, ok, vmes je bil še nekdo drug, Radovan Žerjav, torej najprej minister za promet v Janševi vladi, zdaj tudi minister za gospodarski razvoj in tehnologijo v Janševi, drugi Janševi vladi. Zakaj je odšel tako tiho, ko pa so mnogi van polagali, tudi voljivke in voljivci, veliko upov? Kaj je bilo? Znotraj stranke, ali ga je dejansko politika tako razočarala? Kaj je bilo? Torej, to bi morali seveda njega vprašati. Ja, ni povedal, konkretno. Ne, to izjavo je dal, da ga je politika razočarala. Moram reči, da smo razočarani seveda tudi ne samo voljivke in voljivci, tudi člani, če nas že imenuje vidni člani stranke ali pa funkcionarji stranke. Mi smo seveda pričakovali drugačno njegovo in politično in gospodarsko pot. Tako se je odločil, pravico ima do te odločitve in tako je. Vidni člani SLS ste dejali, kdo so nevidni? Pa ne mislim, zdaj dobesedno, ne? Dobesedno, ampak obstajajo znotraj SLS-a, dolgo leta se govori o tem, več struj. Ne vem, struja je bila to podobnik, Šrotova in tako naprej. Ne, nič ni struj. Ste enotni. Nič ni struj, to sem jaz uporabil zato, ker novinari in ljudje večkrat uporabijo, češ, vi ste vidni član SLS-a, povejte mi to in to. Tako da to sem jaz malo bolj uporabil zato, ker to vedno poslušam. Ne, jaz ne poznam nobenih struj v stranki, mislim, da je da dobro delamo, da je delo v tem trenutku bi jaz bil na seji izvršilnega odbora v Ljubljani, vendar ste me potegnili v Maribor, tako da ja, mislim, da ni, jaz ne poznam nobenega, ki bi rekel odobravo odločitev, ki je sprejel prejšnji predsednik, magister Radovan Žerjav. Ampak kot rečeno, žal se je pač tako odločil in tako osebno odločitev je potrebno spoštovati. Zdaj, ankete javnega mnenja vam ne kažejo najbolje. Večina vam nameri manj odstotkov, kot je parlamentarni prag.
Zdaj nekoč so vaši predsedniki skočili v Dragonjo pred volitvami. Kaj bo zdaj storil Bogovič? No, predvsem, torej, nam, mi smo že kar konstantno na četrtem mestu približno tam med parlamentarnimi strankami. Torej, kaj bo storil Bogovič? Stranka bo storila pač to, da bo konstruktivna z dobrimi predlogi, z konstruktivnim sodelovanjem v državnem zboru in sicer po teritoriju Slovenije poskušala in bo pozitivno naravnana stranka. Kaj zdaj vaša drža v opoziciji? Konstruktivnost, beg pred odgovornostjo, modrost, ker vi ste 3. aprila oziroma aprila 2004 izstopili. Vi ste večkrat v vladnih koaliciji izstopili tik pred volitvami. To je bolj ali manj vsem jasno. Ampak vam bo ta drža v opoziciji, če boste predolgo v opoziciji, če bo ta vladna koalicija vzdržala, vam bo to koristilo ali boste manj opazni? Kaj pravite? Nismo vedno izstopali, vedno je pa bil nek jasen razlog za to. Mi smo v začetku leta ugotovili, seveda po poročilu protikorupcijske komisije, da je potrebno na vrhu te vlade nekaj storiti in smo dali jasen predlog. Jasen predlog, enako kot seveda zaradi drugega poročila nismo želeli sodelovati v novi koaliciji. Tu ni noben izkok, noben odstop, ampak je enostavno sporočilo, da je potrebno to, kar smo prej rekli, da more enake vatle, enaka merila veljati za vse, še posebno pa za funkcionarje. In to je to. In zaradi tega mislimo tudi naprej delati tako. Uh-huh. Kdaj bomo na novih volitvah po vaše rednih, izrednih, kaj se bo zgodilo, kakšna je vaša politična prognoza, ko pa ste leži 17 let v visoki politiki, potem se pa nekaj takšnega lahko privoščite? Vam ne bo čist neč pomagalo, če jaz kakšno svoje mnenje povem, ker ga tudi enostavno se ga ne da imeti. Torej, mislim, da v tem trenutku to, kar je sedanja koalicija rekla, kar je rekla predsednica vlade, bo šla čez eno leto, pomeni v začetku naslednjega leta, po zaupnico v državni zbor. Glede na mnoga razhajanja v sedanji koaliciji, pa seveda obstaja tudi možnost, da te zaupnice ne bo dobila. Zaradi razhajanja v koaliciji, seveda. Zaradi silno različnih stališč do nekaterih, do posameznih problemov. Tako da sta možni seveda obe varianti. Če dobi zaupnico, bo ta koalicija šla naprej, kako dolgo spet ne vem, v primeru nezaupnice so pa volitve naslednje leto spomladi. Hvala vas za vaš obisk in tale pogovor ter veliko modrih, dobrih odločitev, dobro biti tistih, ki so za vas na volitvah tudi glasovali. Hvala, da ste me povabili. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, naj pa vas že danes povabim, da nas spremljate tudi prihodnji teden. Tale studio se namreč seli na Pontovčak 241 v Zagreb. Hrvaška bo namreč čez nekaj dni polnopravna članica Evropske unije in ob tej priložnosti bo naš studio v Hrvaški predsedniški palači gostil dr. Ivo Josipović, predsednik Republike Hrvaške. Zanj bomo imeli zanimiva vprašanja, tudi kar zadeva odnos Slovenijo, številna odprta vprašanja in ne nazadnje, kar hrvaški narod pričakuje in kaj lahko pridobi od vstopa v evropsko integracijo, torej Hrvaška bo 28. članica. Torej, spremljate nas iz Zagreba, se javimo prihodnič, do takrat pa dajete življenje dnem. Hvala za pozornost in lahko noč.